prijatelji moji, neki cigo je preletio danas po noći do mene u sanjah, pa mi je rekao, Alex, naredi freaking video. Pa sam jaz rekao, ok. In zdaj sam naredil freaking video. Predstavljam vam freaking video. Videl sem, da je cigan tam gor si bil. Pa vidi, da je cigan tule eden. Jaz pa nič ne vidim. Grem do predsednikove palače. Umri! Aj, ker cepec tukaj ni ga, ok. Jaz sem tule predsednik te čudaške zadeve. Oče nam, veste, kje so vsi prosti kmečeji ubiti? Tam so? Ma ne, mej. Tam so, ok. Cool. Gremo jih pobit. Tole predsednik pahor. In jeze nekaj ste ga tukaj že pobil. Ne pa to ni več heca, da bo sam še pobijanje. Pahor Juriša! Gremo zdaj to, to je Slovenija, bratje moji. To je Slovenija. Bum, poriti smo te s Slovenijo. Kje ste prasci debeli fegetski? Tule je pahor in vas bo to, tak vas bo to nalomil. Tamle je videl sem ga. Plazi se tam ko nek ščurek. Ščurko mi v Sloveniji ne odobravamo. Ga bo treba odstraniti. To pa hitro padel. Tule bom jaz svojo kavico popil, lega tule imate. Kavica. Ne zdravimo na zmago. Naš dobri predsednik Pahor je zmagal tretjo svetovno vojno proti Švabu.